V našem projektu KeinKampf že vrsto let pripravljamo detajlirane virtualne vodnike po nekdanjih delovnih in koncentracijskih taboriščih z namenom izobraževanja in ozaveščanja, da to ni nek pretekli del zgodovine, ki leži daleč onkraj od naše zavesti, da to niso lokacije, kamor se lahko gremo zabavati, smejati, posmehovati oziroma celo pritrjevati idejam, predvsem pa, da to niso lokacije, ki se nas ne tičejo. V naši zbirki se doslej nahaja že večina teh obče znanih taborišč. Zavedati se moramo, da so taborišča imela tako imenovana podtaborišča Außenlager. Eno izmed le teh leži tudi v Sloveniji, se pravi Mauthausen-Ljubel. In v prihajajočih letih je naš namen dejansko v projektu KeinKampf predstaviti vsa ta večja taborišča. Sedaj smo nekako na 60-70%. In še enkrat poudarim, kajti tega poudarjanja ne more biti zadosti. Zavedati se moramo, da to niso zgodovinske lokacije, da so vplivi početi, ki so se tam dogajala, vidni še danes in da današnja družba nekako postopoma spet gre v nepravo smer in največ 5 do 10 let še preteče in med nami več ne bo živih prič, grozodejstev, ki so se nekoč dogajala v Dachau, Mauthausenu, Auschwitzu, Jasenovcu. Zato je na nas, da z zelo, zelo prefinjenimi in dodelanimi izobraževalnimi materiali poskrbimo za to, da bo mladim generacijam jasno, da tudi, če se v svetu s čim ne strinjamo, s kom ne strinjamo, oziroma tudi, če razmere za bivanje trenutno niso optimalne, to ne daje nekega alibija za popolno radikalno politiko, ki svoj vzpon, svoje ugodje in svoj dvig vidi v uničenju ostalih. Zavedati se moramo, da je edino sinergija tisto, kar lahko omogoča nek dostojen svet, in zavedati se moramo, da je vsakodnevno ohranjanje in izgrajevanje zavedanja tisto, kar nujno potrebujemo, da bo naš svet svet miru, svet spokojnosti, svet koherentne družbe in v bistvu da bo le takšen svet lahko omogočil družbo blaginje, ki pa je vselej nek naš cilj, če že ne zavesten, vsaj podzavesten in kakorkoli to morda sedaj zveni na prvi pogled nerazumljivo. Vse te velike tragedije, kot je holokaust, so temeljile na nezadovoljstvu ljudi, s takratno družbo, in ko oblast prevzamejo politiki s temnimi, temačnimi, zahrbtnimi motivi, lahko to stisko ljudi izkoristijo, da množice pripravijo do tega, da so pripravljene dobesedno celotne narode iztrebljati v misli, da bo na ta način ustvarile družbo blaginje zase. In to je seveda popolnoma jasno, da je popolna zabloda in da to vrstna pot ne sme priti v poštevo.